Ob četrtem slovenskem dnevu brez zavržene hrane je potekal posvet Spoštujmo hrano, spoštujmo planet. Ta je bil namenjen vsem, ki jih zanima, kako zmanjšati izgube hrane in odpadno hrano, izboljšati odnos do hrane in spremeniti navade. V letu 2022 je prebivalec Slovenije poprečno zavrgel 72 kg hrane. Cilj je, da skupaj do leta 2030 zmanjšamo to količino na pol. Podatki iz leta 2022 kažejo, da 47% odpadne hrane nastane v gospodinstvih, približno 37% v gostinstvu in strežbi hrane, do izgub pa prihaja tudi v trgovini z živili in proizvodnji. Gre za težave, katerim med drugim botrujejo dolge transportne poti in dolga obdobja skladiščenja. Zato je pomembno, da se kot družba zavemo, da z uživanjem lokalne in sezonske hrane prispevamo tudi k trajnostnim prehranskim sistemom. Ko hrana ostane na njivi ali konča v smeteh, ne gre le za izgubo samih živil, temveč tudi za izgubo časa, denarja, znanja, dela in vseh ostalih virov, ki so bili potrebni za proizvodnjo. S tem tudi obremenjujemo okolje, saj je za hrano, ki ni bila porabljena, bilo prav tako potrebno gnojilo, goriva, zaščitna sredstva in tudi voda. Gre za težavo, s katero se ne sooča le Slovenija. Na globalni ravni je letno zavržena kar tretjina hrane, proizvedene za ljudi. V Evropski uniji v smeteh na leto konča okoli 58 milijonov ton hrane oziroma približno 131 kg hrane na osebo. In nesprejemljivo je predvsem dejstvo, da se na eni strani zavrže tako velike količine hrane, na drugi strani pa v svetovnem merilu lakota narašča. Dejstvo je, da se je odnos do hrane, ki je bila nekoč izjemno cenjena zaradi gospodarskih in socialnih razmer v preteklih desetletjih, močno spremenil. V 50. in 60. letih prejšnjega stoletja je bilo namreč še nepredstavljivo zavreči še užitno hrano. Zametavanje hrane je bilo nezaslišano in se je zgodilo le v primerih, ko hrane ni bilo mogoče ustrezno ohraniti ali pa porabiti in se pokvarila, ampak še to so pojedle potem živali. Raziskave odpadne hrane so pokazale, da gospodinjstva skoraj tretjino hrane danes odvržejo, ker se je pokvarila, okoli tretjino zato, ker je pretekel rok uporabe, skoraj četrtino pa zato, ker je bilo pripravljene preveč hrane. Imenovalec vseh treh razlogov je pravzaprav skupen. Nakup ali priprava neustrezne hrane ali bolje rečeno nenačrtovana in slabo načrtovana nabava in poraba hrane. Po ocenah Statističnega urada Republike Slovenije 40% odpadne hrane predstavlja užitni del. Kar pomeni, da je bila ta hrana v nekem trenutku namenjena prehrani ljudi in je bila užitna in pomeni tudi, da bi v primeru njene pravočasne uporabe lahko to še spremenili v okusne obroke. Na odpadno hrano, ki predstavlja težavo tudi z vidika emisij, je med drugim opozorila Agencija Republike Slovenije za okolje. Slednja je v nedavno izdanem vodniku po trajnostni potrošnji eno poglavje zato namenila tudi prehrani. In eden izmed desetih nasvetov, ki so v knjigi za bolj trajnostno kuhino, je prav ta: zmanjšajte količino odpadne hrane, kupujte samo tisto, kar potrebujete in živila porabite do konca. Eden od ukrepov Ministrstva za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano je spodbujanje doniranja hrane humanitarnim organizacijam. Vendar pa gre za težavo, na katero bi v vsakdanjem življenju v prihodnosti morala biti bolj pozorna tudi slovenska gospodinjstva.